Jaz imam par vinjetk, verjetno, bolj kot neke misli bi rad podal o umetnosti v javnem prostoru in pač kamor bi recimo lahko tudi sodila kržišča. Tako da v bistvu jaz sem si to bolj zapisal in se bom to prebral. Zadnje zatočišče, prvi pogled, umetniška dela v cestnih kružiščih. Ponovadi želimo, da so umetniška dela, ki se postavljajo v javni prostor, vrhunska, da sporočajo vsebine, ki so namenjene vsem prebivalcem in so široko dostopne. Javni prostor in umetniška dela v njem, tradicionalen pogled in spremembe paradigem. Javni prostor je podvržen nenehnim spremembam in se generacijsko vedno na novo redefinira. Vsebine, ki se postavljajo v javni prostor kot umetniška dela, so družbene, ne nujno pretekle. Lahko so to zgodovinski, nacionalni ali kulturni označevalci, lahko so umetniške vsebine, ki pričajo o zaveščenosti ter politični in ekonomski moči javnih ustanov ali zasebnih podjetij. Tukaj bi recimo lahko govorili o delih, ki so postavljeni v BTC-ju, Bolko, ki predeli Riko, Telekomov ekipi, Brdev ekipi, na Petkoškem nabrežju in tako naprej. Umetniške vsebine pa so lahko tudi javno podprti umetniški projekti strani občin ali države z različnimi vsebinami. Kot primer bi tukaj izpostavil sodobno okoljevarstveno vsebino, Bricel, Barag in Cijenometer, ki je bil na Slovenski ulici. Postavljanje umetniških del v javni prostor kaže na simbolno moč naročnika oziroma sofinancerja. Slovenija je za osamosvojitev pri postavljanju umetniških del v javni prostor začela z vzpostavljanjem kulturne identitete tako, da se je osredotočila na tradicionalen nacionalni program. Razumevanje kiparstva ter umetnosti v javnem prostoru zgolj v funkciji spomenikov je podcenjujoče in nesodobno. Lahko rečemo, da na to obsoletnost dostikrat vpliva razumevanje umetniškega dela v javnem prostoru kot spomenika oziroma kot nečesa, kar ostaja, kar je pripadalo preteklim obdobjem. Sem bi lahko preštel tudi umetniška dela, ki naj bi bila rešena sicer neposrednih navezavno ideologijo, vendar so bila postavljena v času pol pretekle zgodovine, se pravi tukaj bi lahko govoril o raznih kiparskih simpozijah, formavivah, kiparskih festivalih. Primeri razširjenega polja javnega prostora in zdaj bi tukaj podal par misli, ki mogoče se ne boste strinjali z njimi, ampak recimo o javnem prostoru. V Sloveniji javni prostor postaja vse manj državno nadzorovan. Z leti se je večala njegova splošna uporabnost, to pač vidimo, če je več sprehajalnih površin, več kolesarskih stez, več osvetlitev in več sofinanciranih dogodkov, je pač tudi več prebivalcev, ki pač uporabljajo javni prostor. Prebivalci so do javnega prostora vzpostavili nove odnose ter pripadnost. Recimo, začeli so označevati sami, da je treba pobirati pasje iztrebke, so razne javne intervencije naredili, aktivizem se je razrastil, zasebni plakati, grafiti in tako naprej. Glede postavitev umetniških del in spomenikov pa je stališče javnosti ostalo relativno tradicionalno. Dostikrat se je razpravljalo o upravičenosti postavljanja, hkrati pa se popolnoma spregleda druge bizarnosti. Javne burne razprave so na račun umetniških vsebin, medtem ko se o agresivnem oglaševanju ne razpravlja. Če govorimo zdaj o zasebnem prostoru, ki je tako rekoč v javni uporabi, v mestih so se zasebni prostori začeli ograjevati, na parkiriščih postavljati zapornice. Dela vizualne kulture so tudi začela prehajati v zasebne prostore, ki mejujo na javne. Umetniške postavitve na zasebnih prostorih so postale vidne javnosti, ki lahko do teh prostorov neposredno dostopa in jih uporablja. Tukaj bi recimo lahko spet omenil zunanje umetniško zbirko v BTC-ju, postavitev spomenika v Grahovem in tako naprej. Sem bi pa lahko dal tudi primer oglaševanja. V začetku 90-ih je prišlo do porasta vizualnega oglaševanja z obcestnimi plakati, pri čemer so te osebine so se vezale na kategorične imperative široke potrošnje. Kipe, ki so krasili javni prostor, je vizualno preglasilo agresivno oglaševanje. V odnosu do klasičnega pojmovanja umetnosti v javnem prostoru pogosto oglaševanje nasiči vizualne osebine in zamegli pojavnost kipov. Nekatere kipe so kasneje recimo tudi ukradli, na njihovih mestih pa so danes plakati. Se pravi, tukaj bi dal primer recimo Franceta Korčeta, ki plavalke je ukradeno leta 2007 na kopališču Ilirija. Objekti oglaševanja so uporabili tudi obcestne stavbe, med drugim tudi kozovce kot objekte kulturne krajine.
Oglaševanje se v javnem prostoru vzpostavi kot nov pojav vizualne kulture, v svoji funkcionalnosti pa je dokaj soroden umetniškim delom v krožiščih. In zdaj pač tukaj vprašanje, ki so ga že izpostavili predhodni seminaristi. Krožišče kot javni prostor. Umetniška dela v krožiščih kot nov sodoben fenomen. Umetniška dela v krožiščih so nov fenomen. Nekje od začetka 90-ih, po mojih podatkih, je bilo to prvo krožišče zgrajeno sicer leta 1990 v Velenju, ampak kasneje so pa začeli postavljati razne javne plastike. Kljub temu, da zaseda javni prostor, so v odnosu do njegove tradicionalne uporabe nefunkcionalni. V tradicionalni kritični analizi jih ne moremo opredeliti kot zbirališča, mesta kontemplacije in druženja, njihova identiteta prostora pa je dostikrat sporna. Recimo, tukaj so postavite, lahko bi spostavil kičasti kitajski kip, ki je postavljen v grosoplu. Pogosto pa nas dosega tudi estetskih vrednosti. Svojo mimo bežnostjo brez postanka spominjajo na obcestne plakate dela oglaševanja. Svojo funkcionalno uporabo ustvarjanja krajine pa spominjajo na drive-in v trgovskih kompleksih. Njihova ponovljivost, dinamična vidnost in združevanje javnega prostora in umetnosti v javnem prostoru pa jih izpostavlja kot mlad pojav, iz katerih se vidi nova uporaba, nov sodoben čas, nove sodobne oblike in nove osebine. Problematika postavljanja umetniških del v krožišča. Krožna križišča so učinkovita še v ohranju enakovrednega toka prometa ter vplivajo na zmanjševanje nesreč. V osrednjem delu pridobivajo prostor, ki mora treznim voznikom sporočati, da ne morejo sekati križišča naravnost, ter glede na obliko dostikrat preprečujejo pesem udeležbo v prometu. Izpraznjeni prostori so tako na voljo za postavitev umetniških del, kar je povezano tako s politično močjo, kot tudi z zagotovljenimi ekonomskimi pogoji. Tukaj pač omenimo trikrat cenejšo gradnjo, kot so semaforizirana križišča in zagotovljena sredstva za stalna popravila. Problematiko postavljanja umetniških del v krožišča tako lahko neposredno povežemo z enostranskimi izbirami izvajalcev in osebin. To se zgodi pogosto brez sodelovanja z drugimi kulturnimi službami in širše z organizacijami na področju kulture ali urejanja prostora. Javnosti o svojih namerah dostikrat ne obveščajo, dokler krožišče ni že zgrajeno. Dostopnost umetniških del v krožiščih in njihova opaznost. Postavitev umetniških del v krožišča omogoča tako vidnost z vseh strani, kot tudi stalno opaznost. Posamezen voznik se lahko vsaj enkrat zapelje mimo dela, če je na njegovi vsakodnevni poti, pa tudi večkrat. Kljub temu, da voznik vozi čez krožišče zgolj en odsek, je načeloma umetniško delo vidno z vseh strani. Čeprav je hitrost gibanja okoli umetniškega dela tam nekje okoli 40 km na uro ali manj, je zaznava v parih sekundah lahko večja, kot je pogosto osredotočenost obiskovalcev v muzejih ali galerijah na posamezno umetniško delo. Če poleg fizične realnosti razširimo naš življenjski prostor še na virtualno, potem je umetniško delo v krožiščih vidno tudi na fotografijah, podobah z Google Maps, v medijskih prispevkih in tako naprej. To je sodoben način gledanja. Danes veliko ljudi uporablja mobitele na ulicah. Predvidevamo lahko, da se bo tehnologija komunikacijskih naprav še nadalje razvijala, kar bo za umetniško delo v krožiščih pomenilo dodatno opaznost. Postavljanje umetniških del v krožišče je zanimivo kot sodoben fenomen naše družbe. Govori lahko o kulturni ozaveščenosti, odprti družbi, identiteti, prostora, mitih, skrbi za okolje in tako dalje, ter vzpostavlja odnos do estetskih vrednot. Za umetnika pa je to danes skoraj da eden redkih javnih prostorov, ki mu je ostal za razvoj umetniških idej. Postavljanje umetniških del v krožišče je tako bolj sodoben in demokratičen prostor za razstavljanje kot marsikatera galerija. Pri postavljanju umetniških del, pač, če se treba odločiti, sem za. Umetniška dela so po tradicionalni logiki postavljena v galerijo ali v manj viden del trga. Na ta način je umetnost varno omaknjena iz vsak dana večine ljudi in nima vpliva na sodobno življenje. Umetnost naj bi bila prisotna v vsakem prostoru, ki ga človek poseljuje in krožišča niso izjema. V Sloveniji nismo edinstveni z okraševanjem krožišč. Poleg umetniške, estetske in simbolne funkcije lahko rečemo, da je v krožiščih očitna ekonomska in gospodarska kvaliteta.
Se pravi, kot smo rekli, stroški postavitve krožišč so manjši kot pri postavljanju samofriziranih križišč, zmanjševanje hitrosti so tudi bolj ekološke in varna, s tem je posledično tudi manj stroškov poškodb, ekonomske prednosti pa lahko vidimo tudi v organiziranju turističnih vodenj do umetniških postavitev v krožiščih. Glede na zagotovljena sredstva za postavitev krožišč iz občinskih virov za ureditev infrastrukture cest, se za samo umetniška dela to kaže kot sodobna in učinkovita platforma. Le ta ni nujno vezana na komisije, ki bi odločale v njihovih umetniških vrednostih. Če se ta platforma razvije, lahko pričakujemo, da bo v prihodnje vplivala na vedno boljše odločitve, tako o osebinah in kakovosti postavljanja umetniških del. Skoraj zagotovo potrebujemo načrt, ki bo naredil posamezne izbire umetniških delih dialoško in odprto za odzive vseh sodelujočih, tudi umetnikov, oblikovalcev in arhitektov.